Bóg z wami. I z wami. Błogosławi was wszechmogący Bóg, Ojciec i Syn i Święty Duch. Amen. Pójdźcie w miru. Oče usmiljenja i poražde, Tvoj Sin Jezus Kristus nam je s križem pokazao vrednost trpljenja. Pomagaj našim bratom i sestram, ki že nosijo križ bolezni in so preizkušani. Nakloni izboljšanje zdravja, njihovim svojcem pa pogum in zaupanje. Vsem zdravstvenim delavcem daj moč in zdravje, da bodo vztrajali v ljubezni do bolnikov. Raziskovalcem pa, da bodo čimprej odkrili uspešno zdravilo. Nam in vsemu svetu daj svoj blagoslov, da bomo rešeni bolezni in se ti bomo mogli s tvojo cerkvijo zahvaljevati. Amen. Sveta Marija, zdravje bolnikov. Sveti Rok, zavetnik zoper kužne bolezni. Prosi za nas. Sveti Jože. Prosi za nas. Sveti Janez, evangelist. Prosi za nas. Vsi Božji svetniki in svetnice. Prosi za nas.